akcijo sem zvedla v reviji Lens in se takoj prijavila na njo. Prijavila sem se čist naključno in nakar dobila telefonski klic, izbrani ste, wow. Na srečo sem bila izbrana in sedaj pridno treniram. Bila sem zelo presenečena in seveda hkrati zadovoljna, ker sem čutila, da moram nekaj na sebi narediti in je bila to idealna priložnost. Sami treningi so potekali zelo aktivno. Trikrat na teden sem vadila s trenerjem Robijem Rusom. Osebni trener je odličen, brez njega mi ne bi uspelo tako. Res je, brez njega to ne bi šlo, ker je super motivator. Motivira ljudi, zna motivirati ljudi. Tudi če ti je zelo težko, ti pomaga in te vzpodbuja in ti uspe. Rezultati so, seveda so vidni, so se pa tudi že kmalu pokazali. Prvo navdušenje, seveda oblačila so bila kmalu ohlapna. Kilogrami se topijo, tudi mišično maso sem pridobila, tonus kože se mi je spremenil. Pripravili so mi tudi prehranjevalni načrt. Prehrano sem popolnoma spremenila, kar je tudi velika teža v bistvu in pomen vsega celotnega treninga in pa končnega uspeha. Življenjska navada se je že s tem spremenila, da sem redno v fitnessu, redno vadim in skrbim za svojo postavo. Zdaj bom pa nadaljevala s tem, kar so me tukaj naučili in pomagali.